Ej, folk, pregledal sem vaše prijave za giveaway za mojo predstavo 25. aprila in kako bi lahko rekel, to je bilo kar čudno. Oziroma, kot je en komentator rekel, čudne zgodbe, to so bolj čudni komentarji kot pa zgodbe. Očitno fajn deluje cepivo. Mislim, tek zadnjega dela s cepivom nisem čisto štekal, moram reči. Kot da pred covidom so pa vsi YouTube komentarji bili genialni. Sami doktori fizike so jih prej pisali, zdaj pa so jih cepli in vsi zvenijo kot mali otroci. Neverjetno. No, ampak pojdimo kar na vaše čudne zgodbe, da vidite, o čem je govoril. Jaz pa ena kolegica sva bile pri njej in nama je bilo ful dolg čas in pač sve zvale neke random številke in lajale na njih, lol. Zacrknit. In pač, bahaha, pač eni neki časa potem neki odpiso. Ti se kar zajebavej, sem si shranil številko in lokacijo in jo predal organom za pregon. In pač midve nisve vedle, kaj to pomeni. Nisve vedle, tako se zdaj po novem govori, ali kaj? Kot da dvojina ni bila že sama po sebi dovolj debilna. In sve mislile, da nama bo nekdo prišel na dom in naj ugrabu in ubu in prodal najine organe, lmao. In pač midve sve bile gotove, bra. Four sleepless nights in komaj potem sem gotovila, da je to kao neka policija ali karkoli, ne vem, BMK. Jaz upam, da se to nekdo malo zajebaval, ker če me tak folk dejansko gleda, pol se moram malo zamisliti, kje je šlo nekaj narobe v mojem lajfu. Poleti sem grabil, ko sem bil v karanteni in en tipo je to vedel in me prijavil policiji, slovenski policiji. In policaji so zares prišli in mi dali opozorilo. In zakaj so ti dali opozorilo, sej grabit ni bilo nikoli prepovedano? Kaj, to si grabil v drugi občini ali po noči med policijsko uro? Mislim, meni bi tukaj edina smiselna razlaga bila, če bi grabil napačno vrsto trave. Pol si še dobro prišel skozi samo z opozorilom. Na domu sem se začela šolat. Človek mi ne ovaril, ko recem, da hocem in nazaj v solo. Ampak ne morem do konc leta. Škoda, ker glede na to slovnico mi deluje, kot da bi kar rabila šolo. Že 3 mesece so mi sošolci težili, da se moram postrišt, ker zgledam kot drug dealer. In sem se postrigil, ker sem zrad svoje čupe s kolesom čez most fuknul, ker nisem nič videl. Kaj? Iz mosta si padel z biciklom? Stari, kako si ti še živ? In evo, imam nov kat, ampak zdaj mi folk teži, da zgledam kot fuckboy iz Siriusa. Ja, ta joke bi deloval, če bi folk vedel, kaj je Sirius. To je drugače center za rehabilitacijo otrok v Kamniku. Pač, jaz to poznam, ker sem tako velik poznavalec in ljubitelj Kamnika, ampak ostali pa ne vem če. Med korono sem jo imel, pa zdravem bruhal, in ko sem jo enkrat prebolela, sem dobila virozo, in potem je pršel moja frendica in sme igrala igrice, in sem ga pobruhal, ko sem se smejal, si. O moj bog, kaj se lahko odločiš, kjerega fucking spola si že enkrat. Sem jo imel, bruhal, prebolela, dobila, je pršel moja frendica. Thanks, inštitut osmi marec. Neki frocum nabijete o spolni fluidnosti in glejte, kam smo zdaj prišli. Enega stavka ne morejo spisati več, brez da si vmes 3-krat premislijo, kaj so. V trgovini vidim en penzionističen par, ki ima polno košarco kondomov. Ja, za sebat, da bo zanosla, je mogoče res že malo prepozno. Ampak mogoče jih pa podarjajo za pusta, na mesto sadkariji. Zadnje čase imam ful čudne sanje o ovcah. Gašper? Si mi ti to slučajno hotel pisati na privat? Po 2 mesecih lockdowna sem se nekako znašel sredi leta 2022. Pojma nimam, kam sta šla 2020 in 2021. Ja, alkoholizem je kar jeba. En vikend ga malo bolj zažuraš, zjutraj se zbudiš in vidiš, da ni zajtrka in potem pokontaš, da se je žena z otroci odselila že pred 7 leti. Enemu mojemu kolegu se je isto zgodilo. Nisem videl drog na srednji šoli Iskra. Nisi videl droga kot štange ali drog, ki so jih tvoji sošolci imali, samo tebi niso ponudili. Ker glede na to, kako nejasno si napisal ta stavek, sklepam na prvo. Ne pro dok nazaj sem prvič vprašal punc, če bi bila par pred celim razredom, ker sem mili šolo v naravi in ona mi je rekla, da do 16. leta noče jemet nič za tem. Sam pol, ne da bi bil jaz kje čuden, bliz moji sošolci pa se mi pa začeli pravt, da naj je še enkrat vprašam, zato sem ji po pisem napisal. Sam pol sem zvedel ena od 2 stvari, da ma punca mene raj kot drugega sošolca, ki mi je rekla, da do 18. leta noče neč, men pa du 16. Druga možnost je pa, da verjeten ne zastopim babje logike. Mislim, ne zastopiš slovenskega jezika, tako da ne vem, zakaj bi z babami bilo kaj drugače.
Pretepil sem svojo sošolko, ker si je to zaslužila, večkrat. Stari, to pa res upam, da si si izmislil, ker to pa ni niti približno primerno obnašanje. Mislim, vse so ti že v komentarjih lepo razložili. Tadej, upam, da se sramuješ samega sebe zaradi takih besed. Ne, ne, v unem drugem komentarju. Bro, punce ne tepe. Raj reč, da je debela pa grda, to jih dlje časa boli. Še posebej, če jim to reče nekdo tako grd kakor ti. Ker če je za tebe grda, pol to zagotovo nekaj pomen. Evo ga, ta majster se pa spozna na ženske. Če jo udariš, bo jezna, ampak če rečeš, da ni lušna, bo popizdla. Vem, da to ni zgodba, ampak si me vseeno dovolj prepričal, da dobiš karto za predstavo. No, ajde, dve karte, ker glede na to, kako ti grejo stvari z ženskami, kar malo dvomim, da bi prišel sam. Šel sem v trgovino, pa je na polici dejansko bil WC papir. Čudni cajti. Aha. Ej, leto 2020 kliče, pravi, da hoče nazaj svoj edini štos. Pri polnočnici me je stara ženska zamenjala za punco, až be. Ne vem, si mogoče naredil kaj takega, da si malo izpadel kot punca? Si pel božične pesmi eno oktavo više kot ostali? Si si malo preveč ogledoval ministrante? Ali si samo prišel z avtom in nisi znal bočno parkirat? Moja sestra je začela hoditi z enim slovenskim youtuberjem. Ne povem s kom, ampak ja, je kar čudno. LP. Uf, ja, ta je pa res nizka. Mislim, youtuber, Kaj takega pa res ne bi želel svojemu najhujšemu sovražniku? Kaj, normalnih tipov je zmanjkalo, ali samo na trenutke ful preveč tečna in noben drug noče? Mogoče je reči, ne vem, da je ne bi ubilo kdaj kaj skuhat, ali pa da če tip reče, da naj bo pripravljena čez 30 minut, je ona fucking pripravljena čez 30 minut! Evo Marko, vsa ti čas za komedijo, top top. No, moj resen problem je, da sem pred leti naletel na tvoj kanal in zdaj sem živčen, če ne uploadaš vsaj na 4 dni. Isto kot, ko ti gospodična ne daje na vsaj 4 dni. Hvala za karti, top. Ni panike, stari. Kupiš jih lahko dol na linku? Hej, Marko, to je bolj za tiste 18+. 18+. Veste, to so take teme, kjer se majo mami in oči kakšen večer zelo, zelo radi. En moj prijatelj je, ko smo šli ven, imel za foro napis Fafam za 20 evrov. Fafanje. Veste, to je taka stvar, kjer se majo mami in oči en večer zelo, zelo radi. Ampak se oču ne dajit čez cel postopek, da bo mami zrajcana, tako da ji reče, veš kaj, daj ti naredi tle eno uslugo meni, pa bom potem jaz tabo pogledal un tvoj glup film, ki ga toliko hočeš videti. Potem, ko smo bili tam, pa je v bistvu spoznal ene, ki so se zanimali, se je napil in potem... Se ne spomni, samo drugi dan je imel polno keša, denarja in rit ga je bolela. Ja, se ne spomni. Meni bolj zveni, kot da se ne spomni, kdaj si nazadnje imel tako fajn. Lani med poukom angleščine, delo nadaljavo, sem si šestkrat zbikal na učiteljico. Ja, kako so se stvari spremenile, a? Nekoč si to počel med poukom, si imel težave z vedenjem, zdaj ko to počneš, imaš težave s kamero. Drugače pa, po prvici povedano, to niti ni nekaj čudno. Verjemi, to so počeli vsi tvoji sošolci, verjetno kakšen celo istočasno kot ti. Najbolj čudna stvar tukaj je, da imaš učiteljico za angleščino, ki še vedno zgleda boljše od tvojih sošolk. Mislim, bravo učiteljica. Okej, pač, enkrat po leti smo se šli s kolegi kopat v terme in itak, ko smo se dol po tobogan napeljali, smo se kopalke malo dol slekli, da smo bili hitrejši. In jaz sem bil prvi in sem roke nazaj imel in tip za mano se je peljal za mano. Potem pa noge pokrči in s polno hitrostjo gre za menoj in ko me je dohitel, je od mene dobil prst v rit. Po nesreči seveda, ni ravno moj tip. Najhujši del je, da je prst kar globoko bil in sem ga moral ven izvleči. Čaki, kaj je bil zdaj najhujši del? To, da je šel prst globoko notri, ali to, da si ga mogel izvleči ven? Tako kot si to napisal, daje občutek, da ti si ga hotel še malo požokat. Najbolj čudna stvar, ki se mi je zgodila v zadnjih 2 letih, ki ima happy ending... Okej, da ni to pisal on ta drug tip iz tobogana. Medtem, ko sem bil na počitnicah in ležal na plaži, sem s prijatelji igral Among Us in kasneje poslal sliko ene random mačke in se je izkazalo, da jo ena izmed unih, ki je prvič igrala Among Us z nami, pozna. Dejanske mačke ali kao ene hude bejbe? Potem pa sva z gospodično, s katero smo skupaj Among Us igrali, preko te random mačke ratala ful dobra frenda in na koncu parček. To pa je cute zgodba. Mislim, še vedno me malenkost mede tisto z mačko, če sem iskren. Ker malo bi bilo čudno, da bi se spoznali potem, ko lepiš kar slike nekih random žensk, ampak po drugi strani, kjer je normalen človek pa za dejansko mačko reče, da jo pozna.
V glavnem, kakorkoli že, dve karte so... Despite playing Among Us, nismo neki kideki. Kaj? Among Us je resna igra, za odrasle. Kako si drzneš? Sem ti hotel poslati dve karte za wholesome content, ampak nič ne dobiš, nič! In bom rajši podaril unemu prejšnjemu tipu, ki je po narodi finger blestal kolega na toboganu. Mislim, mogoče, če ga povabi zdrave na mojo predstavo, mu bo dovolil še kdaj. Živjo! Evo, čudna zgodba iz korona obdobja. Pred korono sem službeno veliko potovala in nisem imela časa za dejtanje in za zasebno življenje. Udari korona, delo od doma, konec službenih poti, brez socialnega življenja. Zaželela sem si moške družbe, a kje spoznati koga? Kliči. Kolegice so mi predlagale Tinder. Tvoje kolegice te sovražijo. Skeptična, a sem poskusila. Si s tipom pišem ene 14 dni, se dodava na FB, imava nekaj skupnih prijateljev, izgleda čisto normalen in ajde, greva na pijačo. To zveni že kot začetek kakšne grozljivke, kjer ga vse tako gladko in brez zapletov, da te začne že malo skrbeti. Med pogovorom ugotovi, da službeno veliko potujem, seveda smo takrat že vsi mislili, da bo kmalo live spet normalen. Tip nekako pošteka, da očitno zaslužim ful, če sem službeno veliko okoli, ne vem kako je prišel do tega, ker ni bilo ravno res, in naredi na prvem dejtu cel plan, kako bo on moj lover boy. On je dejansko uporabil to besedno zvezo. Bo hodil z mano okoli na službene poti in ne bo delal nič, jaz bom imela družbo in ga bom preživljala zato, ker on ne bi ravno delal. Jaz pa itak baje zaslužim dovolj za oba. Haha, seveda je bil to najin zadnji izmenek. Wow, ta tip ni prišel na dejt, ampak na poslovni sestanek. To je kot on fol, ki ti piše na Facebooku, ej, iščeš priložnost za dodatni zaslužek? Samo da, pri njemu je bolj, iščeš priložnost za dodatne stroške? Malo mi je edino žal, da nisi vseeno šla z njim še na kakšen zmenek. Jaz bi šel že samo zato, da vidim, kaj si naslednje spomne. Ej, ne rabiš plačevati za svoje stanovanje, lahko samo prideš k meni in prevzameš kredit. Me še ni izučilo. Najdem drugega, si tudi nekaj časa piševa, zgleda ok, greva na prvi dejt in tam poslušam, kako bi on imel čim prej otroke, ker ful rad igra igrce in se igra z Lego kockami. In ker izgleda čuden, da to dela odrasel moški, bi imel otroka, da bi imel zgovor, da se igra z otrokom. Wow, tip bi v praksi rad imel otroka, samo zato, da ima še nekoga na svoji mentalni stopni, da se ima s kom igrat. Zelo odrasel razlog, da se odloči za družino, ja? Skrbi me samo, kaj bi se zgodilo, ko bi otrok enkrat postal 5 let star in bi ga prerasel. Draga, hočem novega, ta je pokvarjen. Potem sem pa izklopila Tinder in brez njega dobila super fanta, ki ima zelo rad stand-up in bi ga peljala na tvojo predstavo. No, pol pa gadej, in ker si toliko potrudila to napisat, častim jaz, dve karte so tvoje. No, mislim, v resnici je glavni pokrovitelj te predstave Uvi, tako da v bistvu častijo oni. Hvala, Uvi. No, ampak čestitke vsem nagrajencem za trdo prigarane vstopnice. Vsi ostalih pa še vedno lahko dobite preko linka v komentarju in opisu. Ampak ne preveč čakati mogoče, ker ko se konča predprodaja, bojo dražje. A ja, pa še enkrat da opozorim, predstavama kar precej črnega humorja in eksplicitnih trenutkov, tako da froce pa te stvari rajši puste doma. Kako vedeti, če ste premladi za predstavo? Recimo samo, da če ste vi ali kakšni od vaših prijateljev ta teden igrali Fortnite, potem mogoče rajši preskočite. In nič, lajkajte ta video, če bi radi, da pride nastopa tudi v vaše mesto in naročite se na moj kanal, da ne zamudite novih videov. Ajde folk, čau!